začela s tem, da bomo nazdravila. Dober dan, danes so tukaj z Gašprem Bergantom, pogovarjala se bova o stand-upu. Živjo. Živjo, na zdravje. Prav na gay date staj. Ja, ne vem, a imaš kaj izkušen ali kva? Z gay date ne. Z date ne, ampak z gay pa je. Spomnim se, da si včas govoril v klubasarn, da si imel enega cimra. Ja, stari, imel. Vse me zanima, videl sem ga enkrat, vem ki dela, ful je shujšo, stari, on je shujšo s temo, da je X je žaril, to je bil njegov plan, res. Pa ful je shujšo, tako da je dobro, stari, moj ledvice me uničila, ampak shujšo je pa. Le, pač treba forma držati, ne, če se šel ta hobi, tje so kar tak fit ljudje, no, bi rekel. Ja, mislim, redko kdaj vidiš, kjer ga rejver je, ki ima res 300 kg stari. Malo težko je to. Ko zdaj mene gledaš? Ne, znaš, da gledam tebe, stari. Jaz sem rocker, pa metalc pa to. Še kaj materiala ti ratel tako iz cimru? Ne, ki zdaj jih bolj kaj nočem vedeti, stari. 30 let sem star, se jih izogibam, upam, da jih nam več rabo v življenju. Ampak ja, imel sem nore, imel sem fajne, imel sem čudne. Jaz sem res bizarne. En flat je bil, ki sem res... En je bil drugi raž, tist, ki sem ti prej pravil. Pa je prišla ena bejba, ki ni sploh nič pucala. Pa tak, ful različnih ljudi. Spoznaš, nauči se živeti z ljudmi in pa ugotoviš, da je najbolj sam živeti. Ok, kako pa recimo zdaj pišeš material, kakor nimaš na vdihu cibru? Veš, da se prav... Zanj se sprašal, ko priješ na eno točko, ješ narediš nek material, pa priješ kam, pa ti kdo reče, to sem gledal, pa ono je bilo fajn, in veš, da je mržga, vse, kar narediš, mora biti boljš, ko ono prej, nimaš vedno fucking inspiracije za to, še posebej zdaj nimam, res se nimam, stari, pač, mislim, malo nazaj prohaja, ful se je težko prepričati, vsega januarja padem malo v depresije, ki je tak mesec, ampak vem to že vnaprej, da bom sam zabediran in pa se vedno mora spraviti, razmišljati o zadevah, pa nekaj najdeti, kar ti bo všeč. Kdaj imaš one štreke, ker res dolgo sajta nič se ne spomniš. Vse ne, eni piše, eni ne, jaz redko kdaj kje prav napišem. Napišem si bullet pointe, pa poprom na odru razviti. Ampak Je pa un pritisk, ki ga čutiš, čeprav ti ga ben zares ne da, razen sam, da mrš nekaj proizvest novega, kar bo boljš, ko naprej. Ja, sam recimo, kako pa ti skrbiš za arhiv svojih starih bitov? Kakih starih bitov? Recimo tom, kakor se je imel zgodbo, ne vem, ko je bila Štrcuna Cvetka, ali kak si ta starega prepričal, da ti je predal... Skrit papir, ja. Ja, skrit papir, pa paket Coca-Cola. Tega si včas, imamo ful razdelanega, ne? Yeah. Zanj sem te enkrat videl, kakor se ga tudi, čakaj, že bo plečnik pap. Ja. Yeah. Se ga tako na pol malo povejo, pa se pa kar pač prešal to naprej, ne? Ja, samo, mislim, kdaj sem hočeš iti dol z odra. Tudi, ker sem bil plečnik, ker sem to du, stari moj, ki je bilo tako bizarno. Na avto si stojiš, na nekmo šleperi, a kaj tiste. Pick up. Tam folk, čuješ iz parlamenta stvari, tisti slaba lokacija, tam vsem sem čakal, da grem, pa že iz enega nastopa sem pršil, pa se mi ni dalo več grbet, ki je bilo tako, s časa eventi, ki sam pomendram vse džavke, čas nisi čist pri stvari, se malo zmedeš, pa jaz, tist bit sem začel delati, nekaj cajta nazaj sem ga govoril, pa sem pozabil na njega, čas te kdo spomnil, s kaj povedal, pa za hemoride, ker sem jih imel na to bradek starih, po moje dve let nisem govoril, pa me paperica je rekel, da to začne, sem čist pozabil na to. Se pravi, nimaš nekako urejenega arhiva svojih bivših bitov? Ne, stari, pa ni nič urejeno. Nič? Ne, čas, mislim, jaz sem ful neurejen, neorganiziran, probam se vsak dan spraviti stvari, naredi, da sem lik z računovod, ki ne imel pogovor, ker sem tako, sem jih klical, pa tako, dajte pogledati, koliko sem vam jaz dolžen. Ker se to ti tudi dost povejo računovodki, da je imela ful zaupanje v mene. Je rekel, to zadnji račun, sem rekel, garant nisem sam en račun dolžen. Ker mi je povedala na konj cifre, stari moj, sem se začel na glas smeti. Sem rekel, hvala Boga, da sem jaz v menu, preden to pride do tega, da bi si lahko nekdo avto za tak gnar kupil. Ker sem ful, ampak je sam iz tega, ker sem pozabil na stvari. Ker sem povsod, ker nimam organizirane glave. Zato, ker mi delamo, je fajn, zato, ker si povsod, pa vse spremljaš za resne dele, pa ful zafrknjeno.
So ti kdaj izklopili telefon? Ne, tiste mi ga nisem, ampak sem bil pa tik pri tem. Ja. Nisem mi ga, ne. Ne. Koliko pa uporabljaš telefon pri svojem pisanju materijala? Dost, zato, ko jaz se dostkrat se nekaj spomnim, pred grem spat, pa si pa napišem, pa pa nekoli več ne pogledam. ne, ful ga uporabljam, imam material noter, večinoma v telefonu, čas sem v beležke pisal, čeprav, ko se lotim, kjer biti razdelati, ga povedno, če ga res razdelam, ga grem pisati, zato, ker drgat se zapomnim, če na roke pišem, ko pa če takle pišem. Kdaj to diktafon uporabljaš? Ja. Sem pa tako, kakaj komade začnem pet. Zdaj sem z enim kolega imenil, da moramo ena kantautorska plata posneti. Ker melodije se spomniš, pa začneš za jebanci pet, pa kje. Pa tudi ja, če hodiš kje, pa se kje spomniš, jaz skrnu te rečem. Pa, kak, to sem enkrat Kobala videl, ki je hodil po ulici, še preden sem ga poznal, ki takle je hodil. Ki se sam se je pogovarjal, ki je pa moj bit razdeloval. In včasih je čudno, ko vidiš, da te kdo te gleda, temu se je odrulalo, ne, ampak ja. Mrš tede, ko se spomniš napisati. Ko pišeš bit, ne, a ga govoriš tudi na glas? Ne. Ne, se ne. Pravi, tvoje cimri nikoli niso slišali tega materiala, dokler nisi bil ne, na odru. Ne, jaz vse v glavi delam. Aha. Ja, vse razdelam, pa si napišem. Tudi te like, kakor delaš, se pravi te glasove, kakor imaš ta generičen gay voice, generičen ženski voice. To pa v avto, stari, jaz se furam v avto brez radija. Ko so tega ukradli? Ne, sam. ful... Naveljče se za one reklame v radiju poslušati, pa sem pa se navadil v tišini furati in pol. Itak, sam seb se najbolj zanimiv. In sem razdelujem like, pa to dost med vožda. No. In itak se furam ful, vse se vidi, da sem nov avto dobil, pa sem, mislim, nov uravljen. Ampak sem v dveh tednih dva jurja naredil, pač ful sem na cesti. In, je, in potem lahko razdeluješ. Sam, kako pa recimo pol delaš gestikulacijo? Kakor dost tudi gestikulacijo uporabljaš med svojim predstavom? Ne vem. Čisto organsko? Ja, nisem kol razmišljal o tem, zares. A si jemo kdaj, mislim... Mislim, čas lahko, če je kje tajega. Ko delam z enem parih bitih, ki so ja, ki so ful specifični, glasovno, tiste pol malo vadim. Ampak to pa na cikrije, tako je ono moški svet, ne, ki greš na cikrije, da imaš mir predvsem, a ne. A tam so tudi hemoroide predele? Ja, tam sem jih tudi predelal. To me, pa sem ugotovil, kaj je bilo krivo za to, stari. To se bilo laško pa union pir. Ful imam... Pir nasploh je bil, ne smem pira preveč piti, zato pa gin tonik je točen, tako da. Če bi kdo sponzoriral, ker gin prodaja, ni problema. No, se pravi, za naslednjo reklamo za gin je ja. Na voljo, a imaš menedžerja ali se to sam menjše za te reklame? Recimo, da smo te zdaj videli, neke walkne sprdajo, pa ne vem, ko se živo. Točno, še walkne sem prodajal. Kaj nisem prodajal? Sar, prodajal sem vitle, walkne, kaj še pol? Vzajemno zavarovanje za Mercator. Mislim, da sem 10 fruc, mislim, da sem 10 reklama, koliko nekaj tega naredil. Evo, to je druga... Ne, nimam pa menedžerja, nimam. Kar bi bilo morat boljš, da nekomu to dam, ampak ga težko najdeš kjerga, ki je 100% v temu. Pač, pa ful je premalo gnarja, da bi en samo den ga lahko živo. Ne. Bi jih rabil ene 10, z 10 komiki, pa ne vem, če že imel kdaj izkušnjo po mailih se ment, pa ni najlažji job, ker... Ti nekaj napišeš in namest, pa sam sem kriv to, vem, da enkrat ti nekaj napisal, jaz sem začel, on je za nekaj nastopil, kaj pisal, jaz sem začel meso prodajati prek njegovega maila. A veš, ni bene organiziranosti in cool, to je, mi smo težek folk za delati z njimi. Ja, sem videl danes, ko smo se imeli za ta nastop že, ja. Ja. Je bilo kar tako, what the fuck, stari sem mi med botle. Ja. Pa še posebej, če imaš mene pa papiče zravno. Pa gremo kaj v skupni čet nekaj po svoji pisati, ker ben ne ve, kaj delamo. Debili smo. Ja, super, ej. Te reklame, to je sicer namenjen bolj mladem komikam, ja. Kakor začenajo, ne? Ampak, da se vrnemo še malo k stand-upu, kako si začel, tvoje začetki? Faliran študent sem bil, vedno me je zanimalo. Mislim, vedno. Že v osnovni šoli sem Nemci gledal, pa oni teme reče, pač kabare, pa to. Pa nisem imeli prav stand-up formule, razen pol, imeli se ful smešnih, hodajo in Kvač Comedy Club, pa take zadeve,
pa čakaj, sem spomnil, kaj je ona. Switch je bila ona vdaja. Ful sem imeli teh vdaj, pa panel show, ampak jaz sem se videl, da je danska komedija. Pa to sem vse gledal, pa vse te ameriške komedije oziroma serije, ki je bil The Cosby Show, ki je bil še cool Cosby. To sem se v nemščini vse gledal, ne. In sploh nisem vedel, da je to pač žanr, pa kar cool, ampak to me je vedno zanimalo. Pa sem se pa podal te vode, ker sem bil faliran študent, pa se nisem videl ničemer drugemu, pa sem šel probati. Kaj prej impro lige, kak bendi? Ne, ne, ja, bend sem probal 2 dni na Škofijski. Če smo peli na božičnem koncertu, je bilo pa smo mi na Škofijski peli Highway to Hell. Mislim, jaz sem pel, prehlajen, stari, kak je pel, stari. Vse so se smejali, kaj da fuck, vam ni jasno. Jaz sem bil res debil v gimnaziji, če jaz sem naredil, ko smo imeli, kaj je ta predmet, računalništvo, kaj je to, ne, informatika. Manj se je zdelo, da bi bilo ful zanimivo v prvom letnega napisati, kako se goji ganja. To sem jaz napisal, stari moj, po informatiki, esej v temo na Škofijski. In manj se ni zdelo nič, pa ni bilo ono fora, da bi kadil, pa karkoli. Sam zanimivo se mi je zdelo, ker me vrtnarije zanima in sem rekel, zakaj bi paradaj izdemo ganja. In sem cel vse v temu imel, prišel zeleno oblečen regi muzika, imel predstavitev dobu pet, ampak kde si ti predstavlja, ona je pa moja, ta perfok se prišel v zbornice, ta ni normalno, mi ga moramo vršiti. Pa nisto predstavil na biologiji, ampak da je pri informatiki. Pri informatiki in še zdaj ne vem zakaj. Zakaj sem, mislim, cimra, ki je ful puho. In se mi je zdelo, to je fascinantno. To vse zanima, še posebej na Škofijski perfok se, di nekaj. Dobro, vse bom so tudi z velikimi različnimi apetiti, ampak pustimo za enkrat njih. Tvoj začetni stand-up se pravi, če greva malo naprej pot, v bistvu iz začetnih jokov, ko si govor, spomnim se te tudi na začetku, si pol v enem trenutku zelo hit prešal to stari na storytellinge bolj. Ja, jaz sem se ful bal na začetku, mislim, moj prvi nastop je bil grom, ker jaz sem tudi še doma delal, ker sem pauziral, sem en gost, vem, da sem pomlajeval in sem sekal tiste platenice, pa jih ven pajso. Kdo je že raz mene gost pomlajeval, veš, imaš, pač, ko greš mlad gost pomlajevat, mora biti za ne vem, kuk placa, tak da ti priješ mimo z odprtimi rokami, nekaj tega in po, ker je to vse zapleteno, moraš do pajsat, pa tam bene vlake ni bilo in to je monotono, vse na 4,10 m, pa na 28,30 m in tam, ono, vse ti cel dan delaš, ampak miselni tok je pa brezvezni. In jaz sem skan grunto v jokih pa v skečih in sem tako bil, ok, jaz moram to probati. Potem sem nekak zvohil to gromko, potem je ratala tista, potem je bil Forrester bar, potem je bila desetka, potem je bila ta druga desetka, pa Gajo mes, Gajo, to je bil fucking genialno, tega je škoda, da ga ni več. Gajo je bil najboljši plat za nov material delati. Tam smo največ materiala proizvedli, za moj pojme, tak ambijent je bil. Ja, pa sedeti skupaj z Sašoj, pa Aleša, pa Jernej, da smo tudi skečeholike začeli delati, pa reklam, kar pride, vse skozi smo delali, pa se drug drugemu biznis rihtamo, kakor se da. Ok, to skečeholiki, pa reklame, veš, kaj sem zrad vetra sem prijel, kako se sliš. Valjda. In pa pridemo do brat, ne? Ja. Daj povej malo v bradah, stari, veš, recimo, jaz si ne predstavljam, ok, pustimo to, da smo se že pogovarjali z različnim folka, ampak jaz si ne bi predstavljal, kako se ena igra, taka predstava sploh rodi, ne. A bi to na hitu risal, kak je bil ta proces generiranja brata? Ja, mislim, ful je čudno nastalo, zato, ker jaz bil itak on ta zadnji člen te verige, ki začeli se tek, da sta Zalokar pa Vodopivci, sem zdi spomnil na tega, pa povabila, ta prvi je še en drug bil noter, ki je pa odpovedal, ki je svoj stvar šel delati, pa so bili pa Perica, pa Tin, pa Pižama in pa so mene klice, sem bil tako super star, končno nekaj rednega morate, ne. Pa je Tin na koncu odpovedal, ki je začel svoj stvar delati, mi smo šli pa kar naprej s temu, pa je pa to zalaufalo in tak moment smo lik zadeli, da smo imeli sreče, tako ga je Kuzman pol, ki je tudi super predstava, pa nas je pol itak še prehito napono, ampak mi smo se začeli dobivati na vsake, ne vem, 2 tedne, 3 tedne. Mi smo vedeli,
približno strukturo smo se zmenili na začetku, kaj bi delali, pa se pol razviješ, ješ, pol brainstorminga daš, pa probaš, kam bi kaj šlo, pa mrš, pri brainstormingu moraš biti pripravljen, vsemu reči ja, pa pol vsemu tudi ne. In pol je neka struktura nastala, kao vsak bo naredil nekaj joke, ampak pol rabimo pol mesne dele, ne, kao iz zavodorja. In pa smo se zaradi tega dobili material, spoh ben ni videl, kaj bo kdo govoril, če se odkrite. Ni bilo nič povezan, vedeli smo, kaj s tem, da bomo delali pol pa neke omes, kao iz zavodarja. In pol, ki je tin šel stran, smo mogli uno še podaljšati on omesen del. Pol smo še Kobala dobili, da nas režiro. In do zadnjega trenutka stavili, mislim, dva dni prej še kar nismo imeli čisto izdelano, veš, pa tak. Pa na začetku sem zdaj, smo še vsi sedeli gor na odru, pa mi se je po predpremjeri prišel Lado, pa Jure, ste prišli Karas, ne, ka ste vi zmešani, vi ste na Vilča, drug drugega, no, ti na odru sedel med tem, ko on ima predstavo. Ti už poslušal, če bo vse kul 50, pa 100, kaj on pove, no, te se gledati mogli, ne, pet je nazaj, kada vas ni. In sta res imela prav. Koliko so bile tle tvoje izkušnje s Kečoholiku dobre za te umestne dele? Ker v bistvu tukaj najbolj se ti dost doprinesel, pustimo pižama, tudi seveda izkušen improvizator, ampak skeč pa je svoja forma, ne? E pa se vse znaje, bolj kaj ne. Ja, je svoja forma, ampak vse bolj kaj ne. Oni, ki se že ful cajeta o tem, da te znaje tudi igrati. Mislim, jaz tle nisem imel nič več težje, kot pa ona dva, ne? Ja, sam si imel pa izkušnje, ne? Ja, sem tudi nič nanucal, če ste izkušnje mari vse tri dovolj isto cool izpasta, ne. Mislim, ja, valjda sem pomagal, koliko sem lahko, ampak koliko sem pa dejansko doprinil, se imaš pa ona dva vpražiti. Jaz nemam lih občutka, da znes ne vem, kaj tam dodajo, ful ekstra, ne. Vse smo, bolj kaj ne, ful je bilo fajn, ker smo se dodajali joke, pa se pa odločili, to gre noter, pa kaj ti ne reče, ah, ko probaš, ko že en joke vrže, rečeš, okay, kaj pa tole, pa ti sprejme, pa vidiš, čeprav sta ona na 10 let starej od mene, ni bilo, ni tle benga ego, je bilo pa nič, ja veš, je vse ono, okay, če je v redu joke, deluje joke, to je, jaz sem itak tle imel ful sreče, meni je sekirom med padla, kaj ti misliš, lahko bi kjer ga kol vzeli, pa sem mene, a ne, in se je ful dobro izteklo za mene, jaz sem ful nam prepoznal na se dobo, fajn smo se imeli, vzeli se še mamo, imamo še par nastopov do konca leta, res, fajn družba smo rad, mislim, smo se že prej družili, ampak tak ful je važno, da se med potjo in kul se nismo skregali, v redu, malo se sem pa tam drkaš, ampak ni bilo kul nič kaj ekstra, res. Vse še, se še dobimo na kafete tudi izven tega, a veš, pa, a pa na kosilo. Kaj ni posod tisto, a ne, niso vse projekti, ki morate na kamere, pa v navodu izgledajo, da se vse šteje, kaj se v resnici ne. Ja, ja, ampak če za enkrat pustimo te teme za drugič, se lahko vrnemo nazaj sam za trenutek, kakor si prej omenil ta, kjerokoli idejo daš. Se pravi, recimo, in pri pisanju stand-up materijala je važno to, je da pač... Jaz vedno kumar pojem sada. Ja, super. Edina zelenava v dnevi. No, no. Ne, pri pisanju stand-up materijala ga napišeš ogromno, ne, in pa editiraš. Ja. Ne? V bistvu tle je podobno pol bilo, ali kako? Ja. A misli za skeče, prav? Ja, ti namečeš 100 idej, pa jih pa 5 ohranš, ne. Pa pol tiste razvijaš. Vidiš, kaj najbolj organsko deluje. Probaš, mislim, sam dodaješ, vsega se probaš spomnit, kako svoje izkušnje poveš, pa vprašaš, če bi to net pasal. Zdaj, naprimer, nekaj Sašo je pišem, in vedno druge komike pa vprašam, kaj si pa ti misliš o tem, a ti je to ureda, až vedno te mnenje zanima, zato, ker v tvoji glavi je itak vse super na začetku. Pa pa vidiš, da kje tudi ni. Moraš biti sprejeti, mislim, pripravljen sprejeti kritike. Ker veš, koliko je teh modelov, ker še po sebi, meni se najboljši oni na začetki, tako, ja, ga vidi na odre, je bilo zanječen, pa prej, fuck, ni bilo odlično. Ni bilo stari, počak, da ti folk pove. Ne moš ti priti od zadnje, pa reči, to je bilo pa res fajn. Pa ti nam ben pa resnici povedal. Evo, to je odlično, ne, zato, ker pri stand-upu je tako, da pač merilo za to je bilo dobro ali ne, je publika in ti ja, jasno dajo veri, aj je blok, ali ne. Sa folk nima vse nima občutka stari. Ja, ne, že, ampak če se ti folk reži stari, da vsak, recimo, da imaš ist material na 5 lokacijah, se ti folk reži jebi ga, ta material dela. Ja, ja, ja. Sam kako pa testiraš pol skeče? Skeče ne moreš. Ne moreš jih testirati, tam upaš po občutku,
tam iz stand-upa lahko dovolj izkušen nabereš, da imaš vsaj občutek za to, kaj je smešno, ampak kar se tiče skečev, pa filma, pa tega, pa seri, ti ne veš, kako bo izpadlo. In to je imel Chappelle, je imel ful dobro, je povedal, ne, kaj je rekel, noben si ne mislil, da bo ne ono, kaj že, bil Rick James, da bo to hit rata, ono, a pa ono, I'm a rich bitch. Je rekel, ti ne moreš kontrolirati tega, ne. Tebi se zdi smešno, ampak ne veš, da bo ratal to, kar nekrat pop culture, kar je naprej njegova oddaja ratala, pa posebno uni skeči, ko se ratali pop culture pri njemu, ko se ben od njih ni zavedal, veš, misliš, ono v redu je, pa, lej, onega policaja, ki smo mi posneli. Ja. Tiste smo se vsega izogibali, ki je tako, fucking policaj, pa ne vem kaj, pa kostume si moramo sposojati, veš. Tiste je bila tudi zanimiva zgodba. Pa ben od nas ni mislil, da je tiste ne vem kaj. Tiste je ležalo, predalo, mislim, zdaj 2-3 leta. In potem smo šli narediti in je tiste, mi smo se vse legalno, veš, od policaja izposodili, napisali, kaj bo. Na en, če nas te prvič celo ni dež pregnal, da nismo, ker še nismo imeli uniform, ne, ima se to prav spomnil, veš, kaj se veš, kak ti dela fantazija pa to. Ampak potem smo dobili tiste, jaz sem jo potrdila na mailu, lahko uporabite, vem, da mi je una, ki je dala, odobrila to, je rekla, imate srečo, to mi je po telefonu rekla, imate srečo, da imamo ene smislu za humor, da mu to odobrili. O, lepo. In pokaj je ven prišlo, stari se pa zagrabila slovenske novice, pa ne vem kao, kdo vse, in kar naenkrat, mene iz popa kliče, stari, a ste vi imeli dovoljenje za te uniforme, mi smo imeli uradne uniforme, če ti se jih sposodiš pod neko pretveze, pa po nekaj drugega narediš, to je kaznivo. In mi tam reči, mi imamo dva policaja na popu. In trdita, da moramo kazen plačati. In potem sem sam, se rekel, ne, sam poslal naprej, je rekel, ok, v redu je. Ker je po moje je bilo tak, ker oni so dali to potrditev in pol je to ratalo viralno takrat. In je nekdo nad tisto osebo, ki je manj rekla, bil tak, stari, kdo je to naredil? Jaz ne, a v redu. A veš, kaj itak nočeš človeka, manj je bilo ful bedno. Da je do tega prišlo, ki se bojim, da je nekdo poslušal, pa mora mogo celo odgovarjati za take bedarije. Ampak, mislim, jaz te afere nisem zaznal, a to je prišlo v javnost, ta zgodba? Kjera? To, da pač ste imeli težavo s policijo, ker pač niso vedeli. Ne, ni prišlo, ne. Je ne, ker recimo, če se spomniš Vojnoviča, če furi raus, ne, se glih s tem naredil ful reklame. Njegova knjiga je bila nekaj časa že zuni, ja. Pa je pa policija, ko se pa vi greste tudi pač, neka kibla je zgodba, je seveda izmišljena, ne. Ja. Ampak zaradi tega je rato ful znam pol, ne, ker je dobil to medijsko problem, pozornost, ker dokrat je bil še nov, ne. Ni problem, da se policaj ne zna smejeti. Ne, nikakor to, ne, ampak zakaj niste izkoristili misliš tega, ne? A ja, zato, ker je bilo to... Kot prvo smo bili cel dan presrani, fucking, da namo kazni plačali, tako nimamo nobenega budžeta, da imamo pa plačali 3 ure za kazni. Mi smo sezone konči se to naredi. In pol noben nismo hoteli tega, ker smo itak že dobili, brez da bi hoteli to, smo dobili, naprimer, ker smo za Comshop reklame snemali, smo dali v reklame notri na konce neka javna uprava, itak nekaj je bilo kao, da fukaj pa tako samo javne uprave, nekaj tega, da vsi na fuk mislili. In jaz sem vedel to, ker je moj kolega delo v eni uradni ustanovi, da karkoli ti umeniš javno upravo, pa kjerega ministra, to nekdo dobi in mora odgovoriti na to. In so mogli. In one so šli uradno izjaviti, da v javni upravi pa že ne fukajo vse, a ne. In to je prišlo v slovenske novice. Veš, kak reklamo smo mi naredili takrat za... On je dal, zastaviš, če pogledaš, koliko reklame lahko stane, on je takrat dobil za 100 jurjev reklamo, stari. On je se mogli odgovoriti na tako bedarij, a veš, ki je res bizarnost je noter. Ja, hodo, ampak, okej. Okay. Tako Marti pije tle. Dobre. To smo na fuku, ne? Ne, boš tako pogledal, res je bil. Vrede, ne. Te hote priko, da ga imaš tle. Ja, prej gremo tle, gor. Stari, zato imam dolge rukave, tle na primorskem zmeri. Ja. Ko sem mislil, zdaj recimo, okej, skečaholiki, full reklam, brade, zdaj še tale, kaj dogaja, ne? To lahko tudi še kaj poveš. A ja, ampak kaj dogaja? Ampak zdaj, ki so glih pri te žuti štampi, ne? Kako te imajo rade te rumene revije zdaj? Mene, niti ne. Mislim, jaz nisem dovolj zanimiv po moje, tudi
Se veš, da se si z mediji dost seznanjen, da če ti hočeš biti v rumenih cajtingih, si lahko. Ja, ampak gledam to na trend, recimo, ki je po svetu, ne, greš poslušati en x nastop komika, ki recimo testira kak materijal, ko ne veš, koliko deleč je, čist točno, ne, ga vzameš iz konteksta, puf, imaš naslovnico vseh rumenih cajtnikov. Ja, če bi mi bili v Ameriki, je to drugo, pri nas pa je fora, da je enkrat, ki se na teritek večina teh ljudi poznaš, vse kdo tudi komentira, veš, ampak to so oni žnijo mediji, ali pa, ki se v nekaj upikne, je samo zato, ki je njihovi populistični agendi nekaj všeč, pa ni všeč. Tiste se že naredi, ampak da bi se mediji z nami ukvarjali, mi smo premehne ribe. Nas oni bolj k ne uporabijo, da kaj delamo za njih, ker jim koristimo bolj, kaj pa škodimo. V Sloveniji ni TMZ, stari. Veš, no, ni tukaj zanimivo. Vsake tukaj cajte se kdo slika v kopalke, da ima velikega pitona, pa puša to sam, zato da daje na okolj, da si malo promocije naredi. Vse si lahko to narediš, če hočeš, stari moj, lahko se slikam pa pošljem na svet 24, kaj ono, o, se no grabim, veš, on, kaj delajo Slovenci polit. Vse lahko to, vse te sem pa te dobiš kjer vprašanje, od kjer revije, pa odpišeš, sam zato, ker pač nekako moraš biti v medijih, ne, ampak nočeš pa biti preveč. Vse ugotoviš na eni točki, da privatno je skrat fajn zadeva. O ja. Drugače tudi svetovne zvezde za te super revije delajo tako, da si naroče recimo paparace. Ja, ne? Ja, domov, pač ja. Fotografe in gre jogat slučajno s polnem make-upama, veš. Ja, je slučajno. Fit, ne, tam ja. Trebuh na tjoške ven, okej. Okay. Ampak dobro, pustimo zdaj te medije. Daj povej, kaj dogaja, kaj je bila tvoja vloga tam, si bil sam notranji dopisnik sam za Jonasa? Nekaj rečem. Čakaj, daj. Ti si daj že trikrat rekel, pustimo zdaj to. Ja, daj, fora ten, da stari, a veš, v en cajt bava, ne? Ja. In da eno poslušal dve ure tle debat, vem, ne? Če bo folk hvatil, lajkite, če si 2000 lajkov narediva dvourni intervju. 100,000 lajkov. Stari, v Sloveniji smo kolno tuk, še dva nota, v redu, ne? Nekaj so to z Jonas obrašati. Ja, ne, če je tvoja vloga sam notreni dopisnik. Ja, jaz sem bil sam notreni dopisnik. A si tudi kaj pisal? Zato? Ne, nisem, tiste so bili drugi. Tam je bil, mislim, ne vem, če kdo, mislim, koliko ljudi to ve, ampak ena glavnih piscev, najboljših, kar se komedij pri nas tiče, sta Slon pa Sadež. Ona dva sta pri vseh projektih zravno. In to ločeno, pa tudi skupaj, ampak tudi ločeno, stari ona dva. Jure pa Igor stari sta napisala več materijala, kot vsi mi komiki skup. Mislim, to, ko sta ona dva sposobna, pa zdaj ne mislim, da vaju nekaj masiram, ampak res sta, stari, še bi sebi Jure pa moja napisal vse, kar je kadarkoli bilo bolj kaj komičnega gledališče pri nas. Pa tudi roste sta imela one dve ideje, ja, pa ja. Prodajala okrog, ja. Sam tudi ni ratel nekaj ima, ne vem, kaj je bilo razlog. Kaj ni ratel? Mislim, nima ratel prodati te ideje televiziji, ne? Pa so pa delali z Valičem, mislim, da je pa ja, že, to misliš, so to že drugi delali. Ja. Ne, to je, lej, tak je, pri televiziji je tak, ti, ki imaš toliko veliko hiše, imaš toliko in toliko ljudi, ki so odvisni od tebe in ti se moraš lotiti, še posebej pri nas, ko imaš bolj kot ne dve hiši, ena je tudi kao zravna, ampak vse, ki vemo, kaj je odzade, vemo, da sta v resnici samo dve, ko ona je pač zmešana, ti moraš vzeti, ljudje, familije so odvisne od tebe, ti vzameš, in tudi stovček, ti vzameš najbolj nerizične projekte, zato, ker če ti vzimeš, vam se Seinfeld pravi, pa je imel full point, če ti vzimeš kot producent neko vdaj iz Amerike, ki je gledana, ki dela v različnih državah, tako imaš, Slovenija ima talent, pa pleše iz zvezde, pa poje iz zvezde, to je proven, da dela. In če to pri nas ne bi delalo, ti kot producent lahko rečeš, lej, vse je kazalo na to, da bo delali. Ni bil tukaj velik riziko, neke pri nas, očitno to pri nas ne deluje, ampak nismo mi krivi in ne boš letil, ampak če pa ti nečesa mnogo se lotiš, pa ti svojo glavo daš gr na babo, ja, nekako rečeš, vem, na sosej klocen. Klocen, ja. Ti už leto, če to ne gre čez. To je, ko imaš ti, mislim, to se ful čuje, ono, zakaj ne daje, ampak je razlog, ne brati leto, vse to je razumljivo. Ja, dobro, sam, če gledaš tudi, da ti je zabavno daje, vse je že bilo narejeno, ne? Vse je že bilo narejeno, veš. Ja. Mislim, kak riziko, veš, Saturday Night Live, stari je ful zakon in če gledaš te skeče vmes, imaš skečoholi, ki sam skrb zložiš, ne? Ja. Je tukaj težko predati bilo, ne? Ja, je že bilo.
Je že bilo stari, se posedali na kanal A, pa to, veš, sej, če bi bilo dovolj gledano, bi oni že pokazali in se za dovolj interesa, po moje, se gre, na konc koncu se gre zagnali, vse bi radi zaslužili, veš, vse oni gledajo cifre, vse tle ni, show business ni tle nekih osebnih zadev, tle se gre, vedno se gre zagnali. Show business ima tri črke, ki se jim reče show, ostalo je pa biznis. Biznis, tako, ja. Pač, ti gledaš cifre, matrice stare, a se to prodaja, če se ne dovolj, ne moramo riskirati, to je razumljivo. Je pa tak, sad ti imaš pa nas, imaš vojo, ki je pripravljen nekaj riskirati, ampak vse iz voje bo po moje nekaj ratalo. Je pa tak, vojo mora konkurirati Amazonu, pa mora konkurirati, kaj že? Netflixi, Netflix, oni so omejeni, kaj lahko dobi, a ne, to je, to ni tak lahko, to so vse mislili, to je tak ful na easy, stari. Vse se trudi, sem slovenska produkcija, je, težko je to gnarje dati, kakor ga ti rabiš za neke kvalitetno vdaje. Ne? Da če ti učiš, vse imaš te razpise, samo vse veš, imaš, kak je, če greš pa Pop TV se res trudi, pa se RTV tudi, ampak kar se tiče zabavnih vdaj oziroma serij, je bil nared za jeb, ki je trajal 10 let, ki je bolj kot en človek odgovoren in karkoli je naredil, je bilo že takrat 20 let od zade. In se vse na njemu tretira, kak bi moglo biti. In noben ni pripravljen riskirati za neke noge. Tako je pa za Viktorje stari, ki je ono, kaže, zrnec. Karkoli bo kdo po zrnece naredil, ne moreš prehititi. Ne moreš. Vse te bojo primerali zrnec in to je ful velik pritisk. Jaz sem takrat ki je Valič, Viktor je vode, stari je bilo, tako sam to si čul. Jo, zrnec je bil, až zrnec. Stari, ja, fenomenalni je bil, ampak dej še komu drugmu po šansu. Se ne moreš kar, to vsak mu po veselje vzime. Ne, sam Bob Leta je pa Toš, recimo, mnogo let povezval, ne? Ja. A veš? Ja, ja. Tist pa sam sabo tekmuješ, pa, ne? Ja, tist je pa druga, ja. Tist je pa še bolj, pa, ne? Toš, stari moj, Toš je tudi fascinantni, jaz. Koliko je ono Ljubljani? Koliko ono Ljubljani nastopa? Na ulici sem ga parkrat videl, ne pa na odruglih, no. Jaz sem njega, vse imel to, kaj sta imela že z taksi. Nim kol ratel gledati. Gledal sem ga pa dvakrat, trikrat v živo. Meni je Toš nekaj najboljšega, kar se je v Sloveniji naredilo. E, mislim, da ga se premalo cene, stari. To, jaz sem ga nekaj gledal, ki je nastopil za 50 ljudi v Kopru, ki je bil neka kopedija, nek dogodek, enkrat in edinkrat. In je, on je na uro pa pol lapo in pa pogleda na uro, bo tak, ma, koliko če moram govoriti, aj bi že lahko končal, pa oni še, pa za 10 evrov ste že preveč dobili in potem še eno uro govori, stari, to ga ne ostaviš, fenomen je res. Stari, pa tip hiter govori, ne, ful, lapo, hitrej, ful, je, stari. Hiter, stari, tako da ne vem, kaj mu ta material, ne. Ja, on je tudi razlagal, da on si niti ne piše, da on kar sprot. Sam ima, mislim, strukturo, formo ima, callback ima, veš, tako, bijaš tehnično spegla, ne iz glave, to je zajeba. Škaj, spoči te, ki naptujiš, vi, ki nek ni v ljubljanski gužbi. Ja. Čakaj, ni bil nekaj cajta v Zagrebi, celo? Celo, da je v Zagrebi, mislim, da je žena iz Zagreba. Ali žena iz Zagreba, ja. Vse to je, on je dokaz, da ne rabiš biti v Ljubljani, da lahko živiš v nečese tega. Ja, se tudi vaš kolega Celec se je preselil, ne, zdaj pa je še vedno aktivn, ne. Ja, mislim, se, to je, jaz mislim, da je Ljubljana ful precenjena, ker pri nas je vse centralizirano v Božji mater, na stari. Imaš Črnuče, Ljubljano, pa je to. Pa Trzin, pa kjer druge ni nobene obrtne cone, kao, de nehe. Ves gnar gdje tja. Malo pogrije, priješ v Maribor, pa je tako, ful je potencijal. Evo, sam to, Maribor, dajte zapret lent, pa dajte lokalih vodi, kaj vam ni jasno, stari. Res, ti imaš lokal tle ceste, pa tiste travnik zravno, vdje za per ceste pa nehe, stari. O, stari, tukaj smo odjadrali stran, ja, ste da pa dej, da best, dej. ok, recimo, ko sem v njih pritošil, njega si težko predstavljam, recimo, v grosuplem nastopati. E, kamot, on lahko nastopa kjerkoli. Že, ampak ga navabijo tukaj, ne? Ne vem, jaz neč ne vem, kuk. Kje pa? Je ne, gor po Štajerskem še vidiš, kakje plakate njegove, ja. Tle, ko greš preki centri, pa bolj Primorska, Gorenska, Dolenska, starega ni. Ampak, recimo, ti nastopaš... Mislim, ne vem, a veš, to sem te vprašal, koga vidiš, ker jaz ne vidim dojst, pa bi ga ful red, bil je na Ljubnem v Zanče, veš, pa vse navdušeni, stari, ki... Nega lahko daš, ni publike, ki ju nabo nasmejo, sam
se mi zdi, da v naših glavah je on kar na Štajerskem, pa mislim, da ni v resnici. Ne? Ampak ja, prosti, kaj si rekel? Ne, dosti nastopaš po Sloveniji, ne? Ja, vsaka vuka jebe na grem stari, mislim. Aha, nič ne izbiraš. Ni je veselice, da je ne naredim stari. Včeraj sem bil plačen v salamah. In? So za kaj? Nisem še probal. Včasih narediš kaj samo zato, da, ko veš, da boš iz tega nekaj več dobo, ki nekomu sluga narediš, prav ono, vse naredim stari. Samo da probaš, da vidiš, kje material deluje, kje ne. Kaj zdaj nimaš sajta vedno un tork na open market in moraš nekaj nov material sprobati, ne? Da ga lahko pol... Da ja. Vidiš, če deluje, pa ne, in pa moraš vse vzeti. Spomnil se te enkrat, da si bil na informativu, ali ko je bilo nekaj tazga, za študentske domove se to najel tam. Gospodarsko razstavišče, tisko dijaki nek okrog hodil, ne vem, kaj je že bilo. Stari, tisti pogoji za stand-up so... Katastrofa, tisti ni benih pogoji, to smo pogoji nisi, ampak... Poveva za enkrat, kva so pogoji sploh za stand-up? Pogoj je, da je mikrofon, odr, publika pred tabo sedi, to je osnovno. Če še pa lučno tepi, super, če so v temi, da se ne vidi, je fantastično, če je zaprt prostor, nizek strop, če še kakaj sveča, ki je pa, pa če da je WC spodoben, to smo naredili vse, pa da se parkirišča. Ko pa backstage? Backstage, če imaš green room, je pa fenomenalno, pa če je še kak pirček nut, ali pa viski, ali pa gin tonik, pa da je zaston. Pa da je kjer nad sačedna, stari. Spal bom tam. Informativa, ja. Niso bili pogoji. Ne, ti si sred... Ko od tega je bilo tam? Ko od teh pogoji je bilo tam? Ja, mislim, ne, mikrofon sem imel. Folk je mimo hodil, jaz sem jim povedal, stari, to je težko. Pa mislim, jaz sem en dan jaz delal, drug dan pa nekdo drug. A sem celo dvakrat jaz delal. Lažje je, če veš, da v slabo. Zato pa moraš vsaj na začetku vse vzeti, kar je možno. Zato, da probaš, da veš, kaj je slabo, pa kaj je dobro. Ker tam se bila, noben ni poslušal. Imaš enega pa dva, ki poslušata, pol ostale pa vidiš, da se tam tako, kada fuck, tamo del tele dela. Ker zgledaš, kada prodaješ one pomivalce pa nekaj, še sem bem ni jasno, kaj delaš tam. A v tistem trenutki rečeš, ok, zdaj vse en, ali dajem, štarta z one-lineri, kukrat, ali če te kdo meni čas? Čez material greš autopilota vklopiš. Pa gledaš onega človeka, ki te gleda, ki dovolj cajta delaš autopilota, samo vklopiš. Greš čez. Pač gre tako, da je šiht. Kaj drugeč ni šiht, drugeč lahko dejansko uživaš v tem. Ampak tam pa greš, sam imaš ono, ok, tole se konča joke, tole se drug začne, kugnarja sem plačen, vse v redu. Pač to. Videl sem tudi neke korpo nastope že, ki je tako, pač tisto, ko naročijo prva vrsta, tudi če so vsi pogoji spolneni, ne? Yeah. Nekak še spremlja, pa se že začne tam kraval in džumbus in... Ful je, ej, korpo je pa ful odvisno, kak se na filmi razume, to takoj vidiš, kak se nažgan, jaz sem lan za ene, ki prekriva iz strehe neke različne firme, ki te krovce skup daje. Ti si tak zbil nažgan, da za sebe nisi vede, stari, pa skos neke lapali. Ona me je napovedala kot skritega gosta, jaz sem že pol ure stal tam zravno. Pol, en me je tam dobesedno poslo nekam, ko sem že šel, grozno je bilo. Pa imaš pa ful dobro, sam če se pogoju držijo, če je v redu firma, da so dobili božičnice, je super. Pa tudi, če nisem sam da ve, da bo imeli še šiht, pa da imajo za jest, pa da nisi ob dveh zjutraj. Ker enkrat sem imel, to korpus je lahko ful zajeben, enkrat sem imel takle dve mizi, ful dolgi, na eni strani 100 ljudi, na drugi 100, ta stran se ne smeji, neč. In na konci spremem dol, pa tak, a bilo tam kaj narod, pa ono tak, ne, oni so pa iz Bosne, oni ti nisi nič razumeli. In tak, a tega nisi mogla prej povedati, a veš. Mislim, imaš bizarne, te korpus je lahko ful težki, ampak večinoma ne, večinoma se v redu, no. Tudi rojstnodnevne te stvari so večinoma v redu. Super. Poroke tudi delaš pa ali Ja. Pogrebe tudi? Včeraj sem delal, a? Pogrebe tudi? Ne, kaj še povedal na pogrebe? Da se to na pogrebe sam te boš mu kolegu, onega, ki je umrl, daš en pir preveč, pa sam začel govor. To se je pa nas enkrat naredilo. Ne na pogrebu od familije, ampak jaz sem zelo pokopališče živel stari en. En pijanček je umoril, en kolega prišel pijan, k Maurak, stari. Možda se še včeraj pila in nisem mogli mikrofona vzeti.
Pustimo zdaj. Evo, tu bo najdaljši intervju do sedaj. A ja, sorry. Ni frke sploh. Imaš kak nasvet še za mlade komike? A ja, sem to sem vete povedati. Nisem me samo v salamah plačali, tudi v gnari. Sem salame zblazravno. Za mlade komike, ja. Če imate 3 nastope za sabo, pa ste dali na Facebook slike z mikrofona, no, kulnic z vas. To... ne, to je pa vedno. Veš, kako vidiš pri mladih komikih, veš, kaj vidiš ful? Ko prideš v zavodrje, onko ponadi tak tist, ki je začel nastopiti, mogo biti tih pa sam poslušati. Ko začne se hvaliti, pa kar tak neke, pa govoriti, pa sprašovati, pa vsega. On ni za tem, on je z napačnimi razlogi, ker nizka samo podoba je nekaj najboljšega v stand-up, zato ker tebe je spoh sram, da živiš kašel, da imaš kje zapovedi. In to pol neka realnost prinese. Jaz še čujem enega slovenskega mulca, ki ima neke jugo korenine, ki začne govoriti, moje ime je pa na ič, pa veš, on se zabava, to na ič in ono na, noben ne ve izgovoriti mojega imena. To sem jih je že 20 čul. Vse se nehali. Pa vse je... Vidiš, da je prav en kompleks, ki ga... Mislim, ena... Ne kompleks, zdaj skaj mišljujem ene besede zravno. Vzorc ljudi je... Različni vzorci so, ampak eni tri so, ko veš, ko pride na odr, ta bo neho čez pol leta, ta bo neho čez na leta, ta bo mora 2 tedna ustrajo. Jih vidiš. Zanimivo je, drugač... Mislim, te joke so očitni, ne? Ampak iz teh se nikoli pa ne bo razvil normalen komik. Nisem. Ta low hanging fruit je pač, ja, ne? Za začetek je v redu material. Ja, ne? Ja, samo ne, pač pravim, koliko sem jih videl, pa ben ni šel naprej, ker vedno je bilo to... preveč jih vidiš, a veš. Jaz sem začel, ko sem začel stari, nas je bilo v moji grupi, nas je bilo 10, jaz sem edini ostal. Noben za mene ni mislil, da bom ostal. In ko vidiš te naslednje, ki so... ker sem bil, rečme, tretja generacija, prej so bili Novak, pa tete, prej še pa Perica, pa to, pa so prišli pa tam mlajši, in jih vidiš tudi, kako se brišejo, ki jih je tudi na začetku bilo 15, pa so 3 ustale, pa še 1, pa 2, veš, pa pride spet novo. Po moje sem videl 50 ljudi, ki so probali, ja, veš, in vse so bolj, ki ne isti. Isti koncept človeka je. Zdaj vam lahko priznam, jaz sem mu poslal en četrt nastop nekaj tazga, ko se da kaj izboljšati tle. No, po 6. nastopju sem vedel, da je odgovor vse, ne? In hvala Bogu, tega gol ni spovedal, ker je fakt bilo zadač. Ampak me res zanima, da veš, kaj hodiče, ker na začetku... Zabil sem ga pogledati, sem rekel, da sem ne organiziran. V redu je, ne rabimo gledati, stari, zanače je bilo. Ampak je dobro, a veš, fora tem, da se ful ponosim na začetku na nek material, ja, ko ti ta prvič malo rata bolj, ne? Ja, a veš, pa uno tako zdaj bi pa jaz ful hitrej napredvol. Ne moreš, ne moreš. Ne, cajt, nikoli ne dati ocenjevati, stari. Mene kjerkoli za mnenje vprašal, če nimaš 100 nastopov, ne sprašuj, zato, ker noben od naj ne ve, jaz za sebe ne vem, kako je moj, kaj šele za tvoje. Vse vidiš na publiki, tako si ti prerekel. Ko veš, kaj je fora, en ti lahko ti daje ful prevelik ego, ali pa ti ful zbijajo vse moralo. To sem nekaj sperice, da je živel, stari. Ko on je pa preveč direktni in se ga oni sprašvali v prvih nastopih in jih je toliko zanaliziral, da on je bil kot psiholog, stari, da so bili vse tako manje gledali, a je ta resen, to, a veš, ko Peric nima problema, človek reče, da ti to je res, to, kar se danes pove, pa res nima nobene veze življenja, to je pa kar neke. A si ti sploh veš, kaj delaš? Sam to je ful dobra novica, veš, ker v bistvu lahko tega ne zveš, pa to 20 na stopu teraš, ne? Ali ti pa enkrat reče, pa fukneš ta material stran, pa greš noga pisat, ne? In nazgubljaš teh 20 na... Nekaj je, da material stran vržiš. Nekaj pa tudi glava, ja, ok, kva si, ne? Ampak tudi to, stari, jaz, da ti se... Vse sem že tudi človeka rekel, da njehe. No, še misli. Ja, ja. Ampak zato, ker je toliko sprašval, ker jaz nemam bene potrebe. Ponovat, komedija je tak, sama se razpuca. To je ful lep ekosistem. Sama gre... ko gre naprej, večina jih propade, ker moraš biti zmešen, da ustraješ. Mislim, ker tle ni... Noben normalni človek res ne ustraje pri temu. Jaz dost kaj zmišljam, kako fajn je onim... Ti jamre ob 4 sem šel, da bil konc. A pa jaz imam par kolega, ki se pri Foxi, moram izvedno na iste datume imeti počitnice. O, ti reveš, stari, a veš. Ja, na vsake 2 mesece za začetek. Ja, kaj te čas se moraš vprašati, kak mi imamo... Fajn šiht, ampak je pa zmešan. Mislim, noben od nas ni čist dih, stari.
ok, ti si rekel za šiht, kaj pa hobi, poznaš, kjer ga se na hobi ravni s tem ukvarja? Ja. Vse jih je bilo. Sem tisti ponovat, če na hobi ravni te nekaj cajta te dogaja, pol se pa navelčeš, pol pa se nadavečeš, kaj pač hobi. Jaz imam tudi hobi, pa že vidim, da že jaz moje hobije zanemarjam, zato, ker enostavno ti cajta zmanjka. Pa nisi čist pol prestvarja, a ne. Je pa fajn, če za hobi vzemeš, pol ni tuk resno, a ne. Pol si lažje greš gor, ker nimaš nič za zgubiti. Vse na začetku, tudi če si open micer, če misliš to resno delati, je fajn to imati na začetku sam kot hobi. Ne, mislim, že tako v osnovi ideja, da se dve ure nekam voziš plus, ne, zato da 5 minut nastopaš je tako, ok. Je zmešano, je. To ni čist za dih ljudi, ne. Ja, ne, itak, pa da še ta prvi dve leti čist za stojn delaš, mora daj dobiš za belcin, tam švicaš, nekdo te drka v glavo. Pa mi smo še imeli bolj brutalno, jaz vidim, da, mislim, mi smo se res, ono, tako bi Američani rekli, breaking ball, stari, mi smo se res, to mu ugajate, pa to, drkali med sabo, tako da je kdaj tudi kjer stran šel, ki je bilo preveč hudo. Čakva to med sabo, ali kaj? Ja, to je vse zajebanci. Evo, eno dobro idejo imam. Grem jaz naročiti dva drinka, prekineva za 5 minut in narediva drug del tega. Ja, kamut. Carska. Vse je teba mama. Kukr češ? A ja, okej. Zdaj delava drug del, pauza. In pogremo na Breaking Balls. Ajde, čau. Okej.